Se spomniš prvega srečanja s Francem Košerjem? Čist točno se ne bi mogel spomniti, spomnim se samo to, ko smo začeli prve veselice igrati. Ja. Kada po Gorenskem in smo igrali eno veselico, takrat po 16 ur skup smo igrali, imeli smo pa samo 4 komade. Franci še bolj plačil, ker jaz se veš, pa se prav 16 ur pihat, plozat, brez mikrofonu, brez vsega. A se morda spominjaš, kdaj se je potem Franci začel ukvarjati tudi s humorjem, nastopati kot humorist? On je bil že od začetka, čim smo mi začeli igrati, že imel tiste svoje s klobukom, razne take gege na odru, tako da je bil pravzaprav on imel skozi dvojno vlogo, trobentar pa humorist. Jaz mislim, da če ne je bilo njega, pa tudi takrat Koren je bil nekaj podobnega, Franci. Ampak če ne bi njega, tudi ne vem, če bi naš ensemble toliko deleč prišel, kako smo pač prišli. Ker on je z njegovim humorjem tudi nam razne probleme pa skrbi. Se pravi, ni bil samo humorist za publiko, ampak je zabaval tudi član ensambla. Je to znal štimo v ensamblu držati, ja. To je velik. Veš kaj, Slavko, sem nekaj vprašati, pravzaprav se je dost pozno začel pojavljati kot pevc. Kako si ga pa ti odkril kot pevca? A veš, da ti ne morem reči točno. Se ne spomneš. Se ne spomnim, ampak karkoli je on delal, je bil zmeraj nek blaz dober kontakt s publiko, vse, kar je bilo, je užgal. Tako da sem jaz potem premišljeval, zakaj ne bi za njega en komad naredil, probajmo. In takrat smo prvi komad je on pil, jaz sem pa Franc Košir. No, on je to že pil v nemščini prej, ne? Ne. Ne? Ne, to je bilo ta prvi. A to je bilo naj... To je prvi komad? Ta prvi nekaj komad in še Vilc, brat moj, ne, ki je se aranžiral pa što štimo, ja, je bil presenečen, pa še zraven je bil presenečen nad njegovo dikcijo. Ja. Tako da, kar je on delal, moram reči, vse je bilo perfektno. Franc Košir se začetkov spominja takole. Ja, takrat je bilo pa veliko težje, da se ensambel lahko pojavil na festivalu, lahko se pojavil na televiziji. Takrat, ko smo mi začenali, ni bilo ne televizije, bil je radio, ni bilo ne avtomobilov, ni bilo ne ozvočena, ne električnih inštrumentov, ne avtomobilov, da bi se vozili od predstave do predstave. Pač pa smo koristili kočije, veliko smo hodili peš in si od vasi do vasi na veselicah delali reklamo, tako da so nas ljudje spoznavali. Seveda, odločujoč korak je pa bil, ki je začel četrtko večer na Radio Ljubljan. Od tistega časa naprej nas je pa Slovenija začela bolj podrobno spoznavati. No, takrat te vrste ensambl smo bili samo mi. Bil je vaški kvintet na radio, August Stank, ampak te niso igrali po veselicah. No, na veselice je bilo tako, spomnim se, ko smo prvokrat v Begnah igrali, nas je matručal Slavko iz Polč, to je bil dober prijatelj Slavka Osnika, čakal s kočijo in nas je pelal po vaseh skozi Hlebce v Begne. Mi smo seveda že na kočiji igrali, tako da smo delali za veselico reklamo. In na prvi veselic smo igrali brez ozvočenja, brez pevcev, brez kitare, samo trobenta, klarinet, harmonika in pa bas. In to od 3 popolne do 4 zjutraj drug dan. Imeli smo 15 komadov in vam povem, da če nismo 100-krat zaigrali polko na Golici, jonkoli nismo. No, mislim, tako je šlo pol naprej, veselice za veselico. Takrat smo sanali, sam da bi lahko po vaseh igrali. Niti v sanjah nisem mogel misliti, da bi kjerkrat 100 tako musko v Ljubljan ali pa v Maribor ali v celo, kjerkoli večjemo mesto na 100 pokepa, da bi še šel v inozemstvo, ker takrat igrati to musko je bilo bolj tako. To smo bili bolj, meni so kar rekli, ej ga, gasilc z Jesenic. In sem tudi to srečal in mu, da noben trobentar, takrat tudi Adamiča, ki so igrali trobentar, ki sem skup igral z njim, ni hotel, da bi to musko igral in na srečo sta me brat Avsnik mene vzela. In mislim, da ta gasilc se je meni kar splačal biti. Zdravo! Dobar dan! Tovariš, gospod, ste kaj popil? O, popil, popil. Koliko ste pa popil, popil? 5 flaš. 5 steklenic? Pihal boste? O, to pa, brez problema. A, mi ga spet žingamo. Koliko let ga pa vi še mislite žingat? Koliko? Ta
kapljic toliko let. No, pridite malo ven. Kje ste pa doma? Z prelepe Gorenjske. Maste kaj denarja? Še en krajčeček. Tole bo pa premalo za tale prekršek. Ste bil že kaznovan? Trikrat. Poročen? Dvakrat. Rojen? Enkrat. Lažete? Jaz da lažem. Vi? To se pravi, da vi trdite, da jaz nisem bil rojen. Še huje, kradete? Jaz da kradem? Tale štos ste ukradil Koširju. Sem ga osebno videl na televiziji. Ha, se sem jaz, ja. Franc Košir. Vi ste Franc Košir? Toliko slabše za vas. Zdaj vem, kaj mi boste odgovoril, ko vas bom vprašal, od česa živite. Da v mehanični pumpate kolesa in da živite od zraka. Pa ne od Ljubljanska, je preslep. Seveda, pa še vi pihate od njega. Pihali boste, pihali. Kje pa vas peče? Poslušajte, Košir, pa kaj vi v življenju sploh počnete? Piham, piham in to že 40 let. A v pulcaje? Ne, v tole trobento. Veste, zdaj imam jubilej 40 let, a bi vi mal z mano popil. Pejte z mano, no. Kaj, Košir? Vse tole boste sam popil. O, sem bo tebi malo pomagal. Oprostite, v službi pa ne smem pit. Sej, uni, tega lahko. Ja, kaj pa doma? Doma, hvala, vsi zdravi. Ampak ne bom pil z vami. Ne bom. Pihal pa boste, pihal. O, pihal pa pihal. Dober večer. Lepo pozdravljeni, spoštovane dame, cenjeni gospodje, gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Pozdravljeni vsi, ki ste zbrani ob tretjem večeru Avsenikovega zlatega bonmaja, tule na Gorenjskem v Begnah. Kdo bo nocoj tisti, ob katerem se bo pletla rdeča nit večera? Kdo? Katerega izmed članov legendarne zasedbe bomo tokrat postavili pod osrednjo luč? Kako je že zapel? Sem s kmetov doma. Mestnih nimam nič manir, dobra je ta. Ha, že po tej le kratki predstavitvi njegovi glasbeni osebni izkaznici bi ga spoznali. Pa ni pa vsem držalo. Mestne manire so bile tudi v njem. In s kombinacijo tistega, kar ima poštena duša izpod gorenjskih planin in širok svet z vele mesti, ki jih je spoznaval, kombinacija je očarala slehernega poslušalca Avsenikov. Njegova trobenta je bila pač eden od najbolj prepoznavnih inštrumentov te virtuozne zasedbe. Z njo je osvajal svet. On sam. Sam pa je sejal smeh tudi brez besed. Jaz sem pa en Franc Košir s kmetov doma. Mestnah nimam nič manir, slaba je tam. Sem španciral po Ljubljan z vinčkam ogret. Gledal so me prav po stran, glej ga en kmet. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon. Saj koj kupu bonbonton. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon. Z drobinto bom igral salon. Thank you.
jaz bi bil fin gospod, a debel sem kot sod. Če mimo špigla grem, se noter ne ozrem, ker špigla tatka ni, ki vse pokazal bi, kar z mene zdaj visi in prečtrli. Nobena dičva mene mara, men reži se cela fara, jaz bi vse požrl. Jaš nic lezel je cent krumpir, jaz sem širok za dva koširja, to pa že ni več pas. Jaz pijem rad in dobro jem in vam resnico brž povem, če je kakšna kila več, ne sekiraj se preveč, saj hojšega na svetu ni, če lačen in pa žejen si, bodi kar da seh skrbi, najej se in napi. En srezek pa krompir pojem zvečer, da dobro spim, brez teh dobrot je res hodir, če lačen sem, jaz ne zaspim. Zato prvošem si najraje vse, kar mi diši. Enga purana, pa še fazana, trebušček moj bo sitno coj. Trobenta, hudomušen pogled na življenje, mnoge preobleke, igralski talent, in še kaj, vse to je bila kombinacija odlik Franca Koširja. Nocoj bomo obudili spomin na čase, ko nas je razveseljeval svojo pojavo, iskrivo besedo in melodijo trobente. Melodijo z venom, ki se mu še danes skušajo približati mnogi. Pravi je za nadaljevanje našega Avsenikovega zlatega bonmaja. Zadnjič smo namreč postali ob Slavku Avseniku, nocoj ob njegovem dobrem prijatelju. V ansamblu sta bila najbolj trdna prijateljska naveza. Mnoge Slavkove viže so nastale prav z mislijo na Koširja kot izvajalca. Lik Franca na odru sta kovala skupaj. Če si mislite, nocoj se bom pa naposlušal trobente in se nasmejal, potem naj vam povem, da vsi skupaj upamo, da imate prav. Saj trudili se bomo za to. Večer bodo oblikovali glasbeniki, ki so Koširja poznali, mojstri smeha, ki so z njim pridno sodelovali, in taki, ki imajo celo njegove gene v krvi. Dobesedno. Album Zlati zvoki, ki je odmev izpod karavank, ponesel v širni svet in kateremu se z našimi abromajskimi večeri poklanjamo, bi pač ne bil tak, če bi na njem ne zvenela njegova Koširjeva trobenta. Začenjamo spomini na njegov čas. Ja, ja, sej ste prav ugamil, to je bila prelepa Gorenjska, ne sicer cela, samo en del. Zato pa sem jaz ten Franc Košir, cel, kar me je. Star sem točen 40 let, manj kot kar 100 let. In že 40 let rajžam po tem prelepem našem svet. A veste, da nikoli nisem sam, zmeraj je z mano moja trobenta, in kamorkoli pridem, sabo prinesem vesele in smeh. Ho, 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 ho. Zidar veljam za tri sezi, tam se kar kdo želi od hiš in vil, in sploh kar hočete, brez piradilo mi od rok ne gre. Vsak si do rad bi na kredit, a cvenka nima nič za piče, komu si do mojster bo košir, nej puhu za melmaki še za. Z
še super sem polir, na mesto malte raj mam bir. Če hiša po tlej mal po stran stoji, pa smo atrakcijo dobili vsi. Skrnost vam svojo zdaj izdam pošil, ni stol kupi si, mam cel svet drvi, strmi in čudi se. Vam jaz povim, to moje delo je. Reci, da v danes bi žil vsak od vikendov pa do barak, zato kot moj ster sem zelo iskan, lovijo me po noči in čez dan. Čez dan se me ne da dobit, po noč v postelji sem skrit za novo stel, kot ki sem jo dobil, otroške vrt se bom sedaj gradil. Mu težave spet, vse pač zgodi se na tem svet. Sem zidal hit, šel sem odzad in spet, pa sem pozabil revež na klozet. Lastnik nrgal je kot hudič, sem jav, nej raj na kolenič. Ko bo račun za bajto moj prišel, za jesti sploh ne bo več kaj imel. Ja, hvala lepa. Hvala lepa. Ja, iz kole, a ne? Malo sem napravljen v zidarja, se vidite, da kaj preveč se nisem pretegnil, je tole še čist. Dost čisto, bom tako rekel tudi moj ata, kaj preveč ni rad zidov, ampak krb se papira tiče, smo oba dva približen glih. Sam so pa problemi, veste? Res, mislim, je zanimiv, če pir piješ, sam je v redu, ampak če pa kaj drugega zraven je pa marskaj, takole recimo v zadnjo pri Jožev, s tamle stojim, pa enem pride noter, Jožev pa prav, kelnar, je rekel, daj ti imam pet pirov pa pet konjakov. Madonna, smo ga kar vsi malo pogledali, ja, kelnar mu je dal tista, ne, pa prav, ja, se ta tudi dela, no, pardon. Je rekel, tlele imaš, un vzame, takole, je pa vse spil. On ga gledamo, on pa pravi, kelner, zem pa dej, štir pire pa štir konjake. Kelner mu da, on pa vse izpil. Pa je rekel, kelner, zem pa dej, tri pire pa tri konjake. On mu da, on pa vse izpil. Pa je rekel, kelner, ješ ga, kelner, zem pa dej, Dva pira pa dva, kaj takrat je bil pa kelnerju dosti. Je rekel, vam sploh nič ne dam več za pit, poglejte, ko ste vi pjen. Je rekel, no, a vidite, je rekel, to se meni zmeri dogaja. Manj pijem, bolj sem pjen. Ja, ja, kar smejte se, kaj pa poj nazaj gredi. Jaz ne vem, a se to vam dogaja, sam mene un taplav skos nekaj ustavljajo, res. Res, furt na furt, kjedrkoli se pelem, me ustavljajo, zadnjo se pelem, normalno, jaz se ustavim, un liziko ven, jaz ustavim, šipo odprem, un pa glavo noter pa prav. Uj, rekel, klele pa po alkoholu zaudarja, sem jaz rekel, prej ni. Ta drugo me ustavl prav, Košir, vi pa niste prvezen, sem rekel, ni treba, sem prbit. Mej pa ta tretja ustavil. Mej pa ta tretja ustavil, rekel, a ste kaj popil? Sem rekel, prav nič.
Rekel, kako te govoril, niste neš popil, pogledajte, ko imate krvave oči. No, sem rekel, če se pa žiglih žalva, tudi vam malo šesa štrlejo. Pa to še ni nič. Pa je naredil z mojim kolegam, v 3 zjutraj. A se predstavljate, v 3 zjutraj. On se pele, takole on, žena, v zadnje 3 leta star otrok, policaj jih ostal prav. Dobar dan, ja, dobar dan, dokumente prosim. On da dokumente prav, ste vi kaj popil? Oh, ki pa, nič ne, veste, jaz sem pa sploh abstinent, jaz ne poskusam alkohola, on te tret. Je rekel, te piho, je rekel, ni problema, je rekel, jaz to pihnem, ni problema. No, je rekel, prosim, je pihnel tisto pojočo travico, pokaže 1, 2, prav policaj, jo, vi ste pa pil, kako je rekel, jaz nisem pil, jaz sem totalna abstinent, jaz sploh napijem, to imate vi tale aparat pokvarjen. Ma je rekel, neče jih le pokazal, ma je rekel, to imate aparat pokvarjen, vam garantiram. Je rekel, dobro, mene verjamete, pogledajte, žena, klele zraven, žena. Ne, ona ne samo, da je abstinent, ne, ne slabo pride, če je gostilno umente, dajte ne pihat, boste videli, da imate aparat pokvarjen. Ja, je rekel, dobro, pa da, žen za pihat un, una pihneno, 1, 2. Je rekel, pa je pa ona tudi piva, okej, pa je rekel, ni ona piva, sigur ne, ona je abstinent. Je rekel, dobro, meni ne verjamete. Žena ne verjamete. Poglejte, klele, imam 3 leta starega otroka, dajte njemu zapihat, boste videli, da imate aparat pokvarjen. Je rekel, dobro, pa ne pa še otrok pihne noter v tisto mašinco, cak, mu pokaže 1, 2. Takrat pa temu policaju malo nerodno rata, pa prav, ja. To je pa zgleda res nekaj narobe s temole aparatom, ja, se navte zamerili pa pozna ure, je klemate dokumente, pa kar hiter pajte, se otrok je zmatran, se vidim, pa zaspam, pa top, no pa srečno pot, pa previdno na cest, ja vam hvala, na svidenje se peljejo in cajt. Pa prav un, svoj žen prav, no vište stara, ko svega vdeva, svega ta malo mu tudi 2 deci dala. Zdaj gre pa še malo frajkat okolj. Tako torej sam Franc Košir, prejle v posnetku pred glasbo, pa zdajle Klemen Košir, ki je dokaz, da drži tista o krvi in vodi, sam je namreč jabolko, ki je ostalo prav tam, pod jablano. Pravijo, da je bil Franc v svojih otroških letih kar dežurni krivec za lumparije na Jesenicah. Ko se je nekoč vrnil iz šole, ga je menda na vratih pričakala očetova klofuta, ker da je nekdo nekje razbil luč. Franc je sicer trdil, da ga ni bilo zraven, da je bil takrat v šoli, pa mu je oče zabrusil. No prav, sem te pa za prihodnič, ko boš kaj ušpičil. Dobil je torej klofuto na kredit. Morda je ta predujem izkoristil takrat, ko so s fanti na Jesenicah, se govori še danes, prevrnili voz na glavo. Kdo ve, kako je bilo na sejmih? A je tam Franc tudi dobil kaj na kredit? Tega ne vemo. Vemo pa, da zdajle odhajamo na semen, tja nas pelje Trobenta Nika Legata o praktičnosti kolesa z besedami Vinka Šimeka, ki je napisal kar nekaj besedil za Avsenike, pa pozneje prihaja še Jaka Šraufciger.
Dobar večer, dragi prijatelji. Pje, kako vas je lepo videti tu. Če bi zdaj bil Francko Šir, tu bi rekel, pje, taka gužva je bila, da sem samo še plac na odru našel. Ja. Ja. Rečem, evo, sami ste vi najzvestejši poslušalci, gledalci Avsenikovih abonmajov. Vse sem si vas zapomnil, nekatere dame sem spoznal celo po oblekah. Ja. Ja. Rečem, ste lepo zrihtane vse, tako da to mi je všeč. Ja. Vam pa je vroče, ne? Ha? Je, ne? Evo, to je ta pravi, ja. Torej, mene reči, Jezus, nas, Francom Koširem, kaj vse smo horič doživeli. Ja se spomnim tistem, ko se malo menjal tudi režim, takrat pa to. In rekel, so me klicali v šolo. In rekel, takrat me bilo tako hudo za mojega, ta malega Klemenčka, ne? So me prašali, so rekli, čujte, so rekli, vaš Klemen je nemogoč, niti ne ve, kdaj je umrl Jezus Kristus. In rekel, Franc Košir, rekel, prosite, rekel, mi doma niti nismo vedeli, da je bil bolan. Ja. Ti reče, to so bili ceti, to so bili taki talušni ceti, ti reče. Že takrat so bile napredne šole, ta predne šole Klemen je bil en taki bolj bister fant, ne, in so bili takrat, ko je bilo res taka sprememba, ko smo tisto samosvojito, pa to, ne, evo je prišla točica v razred, rekla, tak, mi smo svetovljanska šola, dragi otročki, dan smo pogovarjali o tem, kako pride otroci na svet, kdo to ve, totalna tišina. Ne, rekla, evo domača naloga, kjer je bo to jutri vedo, ma en prosti dan. Je rekel, Franc Klemen je domu preletel, takoj vprašal ta stara, je rekel, če je rekel, mamo, kako pride otroci na svet? Je rekel, moja Tatjana je bila rdeča, ksih, nerodne, bilo kot horič, ne? Je rekla, kako te govori, je rekla, iz krompira. Ja, rekel, iz krompira, ja, je rekel, iz krompira. Je rekel, ta mali Klemen celi dan ponavlja krompir, še sanja sem o krompira, drugi dan vjutraj rekel, čakaj malo, imel za en krompir lepo v žep noter, on ga točno vedel, ki ga imam. Pride v razred, reka tršica, domača naloga, otročki moji, kak pride otroci na svet, kdo ve, je rekel tršica, no je rekla Klemen, je rekel tršica, kaj ga lahko v um vzamem? Ne, je rekla, ni treba, imaš en prosti dan. Ja. To so bili ceti, ne. Ampak nam se važno, da smo zdravi, vsi izgledate zdravo, tako da to je nekaj hudič, so danes kirurgi, vam rečem, če greš kirurgi, pa to je katastrofa, to je rekel bi že Košir, je rekel, to je grozo, je rekel, tisti si da hudič masko na glavo, tako da ne vidiš, kdo je, ne, da si rokavice na roke, tako da ne pušča prsnih otisov, ne, in govori latinsko, da se pacient pripravi na mrtvi jezik, ja. Je rekel, moj prijatelj Brune, rekel, ti je rekel, grozno me želole zbolje, je rekel, jaz neke gobe žele, je rekel, pa ja, hurični so bile strupene, je rekel, sedaj poznam 4000 gob, se rekel, idi doktoro, ne, šel do doktora, ga je doktor pregledal, rekel, gospod Brune, rekel, vi ste jedli strupene gobe, je rekel, gospod doktor, ne nam mi govorite, rekel, kake gobe so te to bile, je rekel, to bo pa obdukcija pokazala, ja. Ja. A kdaj ti vidiš? Je vredi, ne? Pridi, Jure, pridi, ne, ne, pridi malo sem, da mi držiš pecikl, zdaj malo, evo. Taki lepi roza, kot tvoj ksiht, evo, ja, evo. Ti reče, ne, se človek svobodno bolj počuti, ne. Meni je samo žal, pa vam rečem edino, kar mi je žal, da nisem dal moje tašče pripelo sebo, lušna gospa, 170 kil žive teže. Krasna, lužna, ima dve operacije za sabo, operacija slepiča, mora reči, da operacijo dobro prestala, tako da vidite, da tu doktori v Mariboru delajo napake. In ona skoče biti mlada, se rekel, mame, kaj ne sjerte, vam bojo penzijo ukinli. Ja. Se dala operirat, ti rečem, ksiht, nima ene fajte na ksiht, edino, če goče uco, da pred mora levo nogo dvigni. Ja. Ja. Take stvari se dogaj. Ampak zakaj imam tudi pecikl? Pusti, zdaj lahko greš nazaj, glej. Zakaj imam tudi pecikl? Pravzaprav vse se je začelo s pesom. In rečem, s pesom se je vse skup začelo. Namreč, kak je bilo, moja vnukina se je strašno želela peseka. Reka, žena, moramo kupiti peseka. Evo ga, nas smo kupili pesa. Evo vnukini, dva dni so ravno imeli, te je cela familija prinesla pesa. Mašle so mu dali okoli vratu. Reki, mi ne bomo imeli psička, nimamo časa za njega. Vidva sta idealna za to, evo ga na, no in zdaj,
To je pa ni pes moškega spola, taki tisti res rasen, ti rečem, ne? Za vsako psico horič leti, ne? Tako da zdaj že žena, potem seveda z njim hodi, ne? On jo vleče za tisto vrvico, tako da vsi po Mariboru že rečejo, glej, pes opet goni Šimekovo ženo, ja. Gremo, fantje, 6-7. Praktično, faktično je res kolo, antireumatično je za telo. Tale model je brez konjskih moči, dovolj je en osel, ki naprej ga tiši. Štajercem pravi mi za šparanje ni, z Mercedesom baba mi odleti v tri dni. Ne. Jaz pa na totem becikl sedim, ma mir, na mesto, na benzin, ga tankam na pir. Rana širka postal je šarmanten, na kolesu je prav galanten. Glejte držo, poglejte postavo, superman, na pedalih je on. Volautomatik je tole kolo, na zračno hlajenje in levo nogo. Full automatic je tale model, je hiter na prejpja, pa še hitrejši v rekvercija. Taktično, faktično, zdaj sem atlet, športno razvit sem kot kabriolet. V ženskih očeh nisem le biciklist, v njihovih srcih sem avanturist. Kadar jaz tankam, to vel sa vas, bicikl gre v levo, v desno pa jaz. Če tudi na nogah ne morem jaz stat, pa na bicikl sem jaz akrobat. Janaš Jaka postal je šarmanten, na kolesu je prav galanten. Glejte držo, poglejte postavo, superman, na pedalih je on. Raj kot benzin, maš rauf ciger vin, raj kot Mercedes, mam ta biči klin. Na svežem sem zraku, telo si krepim, pjavum zgledam, ko kaki Tarzan z gorenskih planin. Veste, kdor se velik pa dolg smeja, ostane dolg lep. Jaz sem se zelo velik smejal v življenju. Zdravo, dober dan. Tovariš, gospod, ste kaj popil? O, popil. Koliko ste pa popil? 5 flaš. 5 steklenic? Pihal boste? O, to pa, brez problema. A, mi ga spet žingamo. Koliko let ga pa više mislite žingat? Koliko kaplic, toliko let. No, pridite malo ven. Kje ste pa doma? Prelepe Gorenjske. Maste kaj denarja? Še en krajcerček. Tole bo pa premalo za tale prekršek. Ste bil že kaznovan? 3-krat. Poročen? 2-krat. Rojen? 1-krat. Lažate? Jaz da lažem. Vi? To se pravi, da vi trte, da jaz nisem bil rojen. Še huje, kradete? Jaz da kradem. Tale štos ste ukradil Koširju. Sem ga osebno videl na televiziji. Ha, se sem jaz, ja. Franc Košir. Vi ste Franc Košir.
Toliko slabše za vas. Zdaj vem, kaj mi boste odgovoril, ko vas bom vprašal, od česa živite. Da v mehanični pumpate kolesa in da živite od zraka. Pa ne od Ljubljanskega, je preslab. Seveda, pa še vi pihate od njega. Pihali boste, pihali. Kje pa vas peče? Poslušajte, Košir, pa kaj vi v življenju sploh počnete? Piham in to že 40 let. A v pulcaje? Ne, v tole trobento. Veste, zdaj imam jubilej 40 let, a bi mal z mano popil. Pejte z mano, no. Se spomniš prvega srečanja s Francem Koširjem? Čist točno se ne bi mogel spomniti. Spomnim se samo to, ko smo začeli prve veselice igrati. Ja. Tele po Gorenskem. In smo igrali eno veselico takrat po 16 ur, skup smo igrali. Imeli smo pa samo 4 komade. Franci še bolj plačil, kaj jaz, veš, pa se prav 16 ur pihat, plozat, brez mikrofonu, brez vsega. A se morda spominjaš, kdaj se potem Franci začel ukvarjati s humorjem, nastopati kot humorist? On je bil že od začetka. Čim smo mi začeli igrati, že imel tiste svoje s klobukom, razne take, gege na odru, tako da je bil pravzaprav on imel skozi dvojno vlogo, trobentar pa humorist. Jaz mislim, da če ne je bilo njega, pa tudi takrat Koren je bil nekaj podobnega, Franci. Ampak če ne je bilo njega, tudi ne vem, če bi naš ensemble toliko deleč prišel, kako smo pač prišli. Ker on je z njegovom humorjem tudi nam razne probleme pa skrbi. Se pravi, ni bil samo humorist za publiko, ampak je zabaval tudi člani ansambla. Tako znaš ti mogo ansamblu držati, ja. To je velik. Veš kaj, Slavko, sem nekaj vprašati. Pravzaprav se je dost pozno začel pojavljati kot pevc. Kako si ga pa ti odkril kot pevca? Veš, da ti ne morem reči točno. Se ne spomneš. Se ne spomnim, ampak karkoli je on delal, je bil zmeraj nek en blazno dober kontakt s publiko. Vse, kar je bilo, je užgal. Tako da sem jaz potem premišljeval, zakaj ne bi za njega en komad naredil, probajmo. In takrat smo prvi komad je on pil, jaz sem pa Franc Košir. Jaz sem pa en Franc Košir s kmitov doma, v mestnah nimam neč manir, slaba je ta. Sem španciral po Ljubljan, zvinčkam ogret, gledal so me prav po stran, glej. Ga en kmet. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, saj koj kupu bonbonton. No, Franca Koširja, ki mu je posvečen nocojšnji večer, si ljubitelji Avsenikov še danes prav lahko in lepo predstavljamo v Gorenjski narodni noši, oblečenega v športno preobleko ali pa nališpanega kot teto iz Amerike. Med njegovimi nadvse uspešnimi igralskimi glasbenimi življenji je tudi podoba lovca. Ja, lovca. Jagra, ki mu sicer ne gre prav veliko zaupati, pa gasilec je bil rad in še kaj. Gledališče je imel Franc v resnici v sebi. Ne le kot član Avsenikov, tudi sicer. Prijatelji pravijo, da so mu naprej spisane vrstice včasih lahko povzročale kaj malega težav. Se mu je zataknilo, ampak kadar je šlo pa, danes pravijo za improvizacijo, takrat mu je pa teklo kot z maslom namazano. Bil je, bi rekli, danes mladi gledališniki, denimo, pionir impro lige. Pa so nekoč, ker je bil tako zvest komedijanstvu, v gledališču na Koroški Beli ugotovili, da bi bilo dobro, če bi se poskusil kot dober igralec še v kakih drugi zvrsti in bi ne bil vedno samo komedijan. Neki resni predstavi, menda je bila na pol drama, so mu dodelili vlogo župnika. Resnega gospoda, treznih in tehtnih besed. Kadarkoli se je samo prikazal na odru, je občinstvo bruhnilo v smeh. Ja, Košir pač ne more biti resno tragičen lik. Ne, on je komedijant, on je mož dobre volje in prav to dobro voljo je tako rad sejal tudi naokrog. Zdaj jo bo sejal kot lovec. Ne sicer Franc Košir, ampak lahko rečemo v njegovem imenu Stane Praprotnik.
svetu je lepo, kjer ljudje v srcih čutijo, da res pesem ne pozna, ne pregrad in nikjer meja. Poje bliska znani svet, znanci smo dolgo vrsto let. Danes tu, jutri tam in na posti drugam, vračamo se znova k vam. Vse povsod smo mi doma in povsod nas vsak pozna. Pisem na brez srca, saj smo z Gorenjskega, povsod pa le velja, najlepše je doma. Vse povsod smo mi doma. Veste, gotovo ni lahko pogruntati hudomušnih vrstic, ki ob melodiji izvabljajo smeh. Se veste, ravno prav mora biti vsega. Človek ne sme biti žaljiv, opolzek, nesramen, pa še na marsikaj drugega je treba misliti. Omenili smo že, da se je velik del podobe Franca Koširja in njegovih vlog na ploščah, odrih, rojeval v mislih Slavka Avsenika. Za Franca pa so radi ustvarjali tudi drugi. Tonetu Forneciju Tofu je to vedno krasno uspevalo. S Francem Koširjem sta bila dobre prijatelje tudi takrat, kadar nista bila skupaj na odru. Tof je za Avseniki celo nastopal, 3 leta. S Koširjem sta bila krasen par. Tof je bil ponavadi ljubljanski novinar, Košir pa en brihten Gorenc. Nocoj, draga družba, bomo preverili, kako Tofu gre, ko Franca ni z njim, večer pa je posvečen Avsenikom kot takrat. Tone Forneci Tof. Dobar večer. Veste, kaj sem razmišljal? Nocojšnji večer bi pravzaprav moral začeti z minuto molka. Kajti ta naš Košir je bil tak fejst zec in moram vam povedati, veste, kako v življenju. Pridemo pa gremo. In če koga v življenju res pogrešam, vsa ta leta pogrešam Franca Koširja. Tok lepih trenutkov sva preživela seboj skupaj, tok krasnih štosov sva imela. Moram priznati, doska sva prišla na odr, takole nabita dvorana, pa niti nisva vedela, kaj bova imela, ampak vedno sva zažgala s Francijem. Jaz sem mu tudi, recimo, še danes se baham, da sem bil njegov osebni pesnik. In se spomnim, zelo zanimivo je bilo, kako so te moje melodije, odnosno te pesmice, nastajale. Najprej me je po klicu Slavce rekel, prid k meni, imam melodijo. Sem šel kaj na Staničova, pa me je on na melodijo igral na kasetofon, ki jaz ne poznam not. Ne. Na kar mi je pol Vilko naredil Šimelna, pa sem pa jaz na to tekste klepal. No in ta prvi tekst, ki je bil silovito odmeven, za tiste čase je bil to prvi tak humoristični tekst, se ga danes slišali. Jaz sem pa en Franc Košir s kmetov doma, vam moram popraviti svojati, pa se je zgodil. Ne. Mene kliče mi Slav, prav, a imaš tekst? Prav, ja imam. Prav, de prines ga, snemamo. Nisem pa še nič. Ne. Pa sem se hitro usedil med vožnjo, gor sem to nekako sklamfil, gor smo prišli, smo posneli in to je bil tist prvi hit, ki moram priznati, ki je dal tudi meni blazno elana, da so pol s Francijem bila en tak, da ne boste narobe razumeli. Zelo dober par. Spomnim se, koliko takih štosov na sveže, recimo iz Slavcem pa Franci sta naredila lovski izpit. In sem jaz pol takrat napisal, da so kmetje po Gorenjskem panično dajali na svoje živali plakate. To je krava, to je prasec, to je koza. Bil sem pa enkrat z njim tudi, ki je šel na Petelina, smo hodili kaj nekam v Božjo mater na Begunjščico. No in pol le zagledamo tistega Petelina, ki je sedel tam na dvej, pa prav ta lovc, Franci pomer, ustreli, Petelin obstane. Prav, Košir,
še enkrat ustrelj, ni te slišal. Recimo, en tak zelo dobri štosov je vezan tudi na Tatjano, ki je Franci pri odprtem oknu vadil trobento, pa je skozi okno preletel čevelj v sobo, pa ga Tatjana pomer, pa prav, Franci, prav mi je, igraj naprej. Je bil pa Franci, tako kot vsi Gorenci, zelo varčen, ki enkrat doma na Jesenicah je streho popravljal, pa moj pa na streh spodrsnel, pa je dol padel, pa je min kuhna letu se zadaril. Za me neč kuhat, bom v bolanc južnil. Takrat so bile seveda Avseniki v bivši socialistični državi, so bili Avseniki tako kakor primerjeni takih bogatašev, pa to, jasno, samo Nemči, pa Marke, pa milijonari, pa to. In to šlo nekaterim funkcionarjem seveda zelo na živce. No in potem se je Franci enkrat odločil, da bo domov k seb na večerjo povabil Staneta Dolanca. Ne? No in tam tako večerjo, kva je Tatjana skuhala, ne vem, večerja je bila dobra. Vem pa, da je potem Dolanc drug dan govoril, mater, koliko imajo tele Avseniki denarja. A veste, da ima Košir doma skret zlat. Zlat skret. Drugi jutar je pa Franci se blazno razburil, rekel, mater, kap dubu tizga, kaj se me je v trobenta usrav. Zdaj pa čakam na ansambl, ker sem nocoj prav za vas, prav za ta večer pripravil eno pesmico, namreč kaj se enkrat zgodil, enkrat mi prav, Franci, veš, ko prav, tam za ne šoferje nastopam, tole Franc Kursir, že vsi znajo, že vsi z mano pojejo, prav, daj mi narediti en drug tekst. No, in takrat sem naredil tako na brzino, en tekst je malo krajši, je pa kar zanimiv, sicer ni primeren za tele čase, v katerih zdaj živimo, ampak za Slovence zelo resničen. A smo? Gremo. Jaz sem pa en fejšofer, imam avto, krasen fin, on jo briše na bencin, jaz pa na vin. To vam je en velik špas kletiva, ki je po cest, jaz pritiskam gor na gaz, do nezavest. Lepo žen, lepo žen, lepo žen, lepo žen, tko kot jaz, ne zna noben, krpo čez, krpo čez, krpo čez, krpo čez, pa magari do nebes. Sem se zadnjič tko napil, sem videl topel plaj, ko na cesto sem zavil, lej ga polcaj. Zdigne roko, reče, stoj me dal tis balon, eksplodiral je takoj, da pjan je bil še on. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, kvas mi dal, pa ti z balon. Si kujon, si kujon, res kujon, res kujon, raj mi dal, et fejs flaško. Hvala lepa. Da je bil pa Franci res prijatelj dobre kapljice, no včasva se ga tudi skup malo nalila. Ampak enkrat ga pol srečen, pa je bil vas nekaj pogrižen, pa tak čuden, sem rekel, čak, Košir, kaj pa je s tabo? Je rekel, pes me je napadil. Pes te je napadil. Čigav, je rekel, moj, tvoj lasten pes te je napadil. Ja, lasten pes. Prav, kako? Je rekel, Košir, ni me spoznal. Ja, prav, kakšen si pa prišel domov? Je rekel, trezen. Hvala lepa. Zdaj imam pa seveda
še eno zelo zanimivo obvestilo. Veste, takrat, ko so bili Avseniki na Višku, sploh ne vem, kje najdu čas, da najdu Tatjano, to mi še danes ne jasno. Se so bili skos na odrah, po veselicah v Nemčiji, Avstriji, Franciji, in... ampak s Tatjano sta se najdla, ne, ker dober Gorenc, vedno dobro babo najde. Ne. A veste, da sploh nista najdla datuma, kdaj bi se lahko poročila. In pol so pogledali Zavseniki komplet njihov razpored, so rekli Košir, sam 1. novembra je čas. In takrat smo ugotovila s Francijem, da se je poročil na dan festivala Mrličev. In takrat je potem postala, nastala je tale pesnica Daj mi roko. Takole nam nocoj igrajo Veseli Begunčani, ob njih pa mnogi solisti, ki bogatijo ta večer. No, v dobrem pomenu besede smo si soprogo Franca Koširja, gospod Tatjano Košir, nocoj že nekajkrat izposodili. In ker so o njej pripovedovali taki, ki jim ponavadi ne verjamemo prav vsega, zdaj ne bo prav nič narobe, če kaj še preverimo. Pa jo vabim sem na tale odr. Gospa Tatjana, Tatjana Košir. Vrčer, pozdravljeni. Gospa Tatjana, pri vsem, kar smo doslej že slišali, ali pa morda o vašem soprogu in o vajnem skupnem življenju prebrali, kje začeti? Morda pri tistem 1. novembru sta se res vzela na vse svete? Ja, skor gotov, zato drugega cajta ni bilo.
bilo je pa že treba. Potem? Ja, no, pol sem se pa tist dan poročila, a ne? Sam to je tista žavost, ki bo že mejhem pred ponočjo, so pa mame začele, zdaj pa konc, zdaj pa konc. In pa smo pa mogli nehat, tako da ni bilo ta veljega vesela, sam ta več vesele bil pa poj zjutraj, ki sem mogla jeti na Britov s pušljcem. Še nikoli nisem videla to, kar di na, na Britov, kakor jih je bilo takrat. Pa vse oči so gor bile, v mene dol v grob. No, ampak je Bog lih tako fleten, kakor jaz menim, da ni važen, kdaj se uženeš, če poj še zmeram vesele naprej. Gospod Tatjana, pa nama je bilo. Krasno. Z mnogimi muskonterji je tako, da recimo nimajo prav veliko časa za dekle, ko pride soproga, mora biti pa časa za njo malo več, pa ga je za soglasbenike malo manj. A se je Franci po tistem kaj umiril, je bil kaj več doma? A ja, to pa še ne vem. Zdaj ga imam več doma, ko sem ga pa prej imela. Gospod Tatjana, vemo, da vas mnogi tule z gorenskega konca poznajo tudi z odrskih desk. Ve se menda tudi, da sta skupaj ustvarjala kake like, postavljala, kako naj se drži, kdo, ki ga Franc na odru predstavlja, a je bil dober učenec, sta dobro delala skupaj. Ja, kar sva, sam to je tist, ki je, on je naraven talenta, ne. Za igravca je pa mečken drugač to treba, ne. In preden sem mu jaz zabival glavo, kako more odigrati, ne tako, ampak tako. Ne, to. To sva imela poj enkrat takih debat pa takle, ampak poj pa šlo. Pa sva pa zaigrala Botra Andraža igral. Sam smo se mi fes smejali, preden je ta to ratala, ne. Ker pol ni pa ni mogel glih prečne, kako bi se prav igral. Pa smo pa rekli, dej zaigrej tako, kakor znaš, pa kakor voč. Pa je bila pa taka predstava, da je bo zavikat. Ti bi bila čebelica Maja, jaz bi bil pa ljubi ne bere mi. Sluš, Franci, ti si pa mal nasramen. Morbit sem res nasramen, ampak jaz sem tvoj. Jaz bom v življenje samo tvoj. Jaz bom v življenje s tabo, ob teb še raj bil pa na. Tva? Ja, veš, pomlad je, pa tički to delajo, pa rožce to delajo. Pa čebele to delajo, pa metuljčki to delajo, pa trači. Posluš, Franci, a ti mene malo zapeluješ. Oh, hvala Bogu, a slev štekova? Jaz sem, ja zdaj pa sem. Ampak, veš, Franci, narbit boš rekel, da sem tečna, da sem malo starokopitna. Ampak veš, jaz sem se tako odločiva, da pred poroko ne bo nič. Pred poroko ne bo nobenega teleščkanja. A pred poroko nič? Nič. Prost, ampak jaz sem se tako odločiva, pred poroko nič. Dobar, pa bom pa počakal. Ja, koga už počakal? Ja, da se už poročival. Čak, no, čak, Franci. Ja, no, ja pa vzem od mene, kar ti je najdražjega. Oh, a veš kaj, bom pa kar kolo vzel, da mi te spet lahko pršil. Gospa Tatjana, vajin sin Klemen nam je nocoj že delal družbo, še pride, povejte kot mama, kako gre pa njemu na odrih? O ja, to pa gre. To gre pa cel moji familiji, ker vsa moja familija je v vsi soigravci. Od vseh vnuki in vsi so bili samo, pol so to zdaj raj popustili, pa so šli plezati, pol pa samo še občasno tako malo pridejo igrati. Ta mala je pa še zdaj, le, zdaj moram ta malo mehen šraubati, zdaj bom jaz še malo z odra dol, da una naprej, da bo tudi to klecaj, tako kar sem jaz, tudi ona zdaj naprej. Gune bil pa narbit počas, pa le nazaj not prišle hčera, pa glih tako, se že počas vrača. No in da bi vam na odrih in drugod še dolgo v življenju sploh krasno šlo vam želimo. Zdaj pa za tale kratek obisk, gospa Tatjana, imamo tule en lep pušeljc za našo rožco nocojšnjega večera. V zahvalo, ker ste prišli v tole družbo, pa tudi zdaj na odr na kratek klepet. O, krasno. Hvala lepa, hvala lepa.
to bom pa jutri nesla na grob. Hvala lepa, gospa Tatjana. Da bo topel spomin. Hvala lepa. Tako torej v spominih soproga gospa Tatjana Košir. Okcet je bila res 1. novembra. Kako bi človek, ki sicer igra pri razprodanih avsenikih, sploh našel prosto soboto? Ker mislim si, da mu je bilo, žal tudi zaradi mnogih glasbenih sobot, ki jih je priživel kdo ve kje, hudo po jeseniškem hokejskem ledu. Res, Franc je bil namreč velik ljubitelj, prijatelj hokeja. Če je bil doma, je po končani tekmi vedno stopil na led, s trobento pozdravil športne junake in dvignil na noge tudi gledalce. A tudi takrat, če se ni vse izteklo po njihovih željah. V življenju je pač tako. Poznamo zmage in poraze. Nihče ni super avtomat, ki bi samo zmagoval in bil vedno le na dobri polovici. Pisan je ta svet, se pač ne da pomagati. Aha, super avtomat. Ja, mi ga imamo nocoj. Se je ženu, le kaj mi baba bo, saj zdaj so taki cajti, da nič ne nucam jo. Pokupu voš mašino in pikser za potleg, jaz hodu bom v kino, kolorju gledat breg. Mašina prava, bo biksar peglal dom. Jaz krasno oblečen, gospoda špilov bom. Kdo teč veletale, za mano kot hotel. Oči bom men metale, užival bom svoj mir. Sam ne vem kako, na svoj ga več nimam. Je baba živ hodim, jaz uhka sam kimam, leče je zdaj moj mir. Sej sploh ne smem na vas, za živo sem mašino, sem pikser zdaj kuj jaz. Na mene sedele, copata sem copat, za osem aldi zdaj berem, sem super avtomat. Vsadik leta, židovka leta, mi govorijo in mi ne dajijo, da sem edini na tej celini, ki še zastopa ta moški svet.
Jaz ljubim majhne, pa da velike, suhe, okrogle in vse oblike. Jaz ti polnimam, vsako štimam, se meni vsaka takoj všeč. Glasbi bratov Avsenik se poklanjamo v teh večerih Avsenikovega zlatega bonmaja. Čudimo se njunemu navdihu, spoštljivo zremo ustorjeno in se ne moremo načuditi odmevu, ki ga imajo polke, valčki v Avsenikovi glasbi doma in širom po svetu. Tudi zaradi vsakega člana zasedbe posebej. Nocoj se ustavljamo torej pri prvi trobenti Avsenikov, pri enkratnem Francu Koširju. No, zaradi strogega očeta Francijevega bi bila lahko zgodba tudi drugačna. Res? Francev oče je namreč zahteval, naj Poba najprej konča šolo, potem naj se posveča trobenti in ostalim hobijem. Prve tekaške smuči, denimo, ko smo pri hobijih, mu je razsekal. Trobento mu je prepovedal igrati, pa čeprav je bil sam tudi muzikant. Harmonikar, no ja, ali pa prav zato. Najprej šola, potem muzika. A prav toliko, kot je bil oče strog, je bil sin trmast. Na skrivaj je vadil v vajniški šoli na Jesenice. Sem kot zdravilo za ženski svet. Ja, naš Franci je res kazanova, velik ljubimec, pa še šalibec. Ja, naš Franci je res kazanova, v snežen fin je za ponorit. Jaz ljubim vroče, čikira voče, jaz ljubim nežno, pa tudi bežno. Poljubljam fino, z brilantino, sem kot zdravilo za ženski svet. Mislim iz dneva v dan. A res? Marta, veš, ti ženska mojih si večnih sanj. Pene. Ti samo v mojem srcu le si mi. Pa mene druge. Le brez tebe mi živeti ni. Si za me vse, verjemi mi. A, kako te lepo sliši. O, moja Martica, brez tebe mi živeti ni. A ste ga slišali, ko ga je rekel? Martica, srce si vroče te želi. Mene tudi kar malo vroče. Ti le ti, si ženska mojih lepih sanj. Sem še po noči in čez dan, ne more biti sam. Južek moj muc, na tebe mislim večno. O, to ti pa rada verjame. Južek moj muc, srce s teboje srečno. Za večno, za večno. Tvoja sem vsa, vsa ta lepota moja. Ja, kaj pa ostalo? Vesta moj stas in zraven še jaz. Za tebe in tvoje je vse. Poglej ti nogi, kako so lepi. Ni škoda, da imam samo dve. Smem prositi? Ja, seveda. Tebe mislim iz dneva v dan. Jaz tudi, jaz tudi. Marta, veš, ti ženska mojih si lepih sanj. Ja, nič čudega. Ti samo
v mojem srcu si doma. Verjamem. Po tebi vse le krepeni, si za me vse, verjemi mi. Ah, jaz pa še kaj drugega rabim. O moja Martica, brez tebe mi živeti ni. O moja Martica, srce si vroče te želi. A res kako vroče? Ti leti, si ženska mojih lepih san. Sej še po noči in čez dan, ne morem biti več sam. Južek moj muc, na tebe mislim večno. Ah, kako lepo. Južek moj muc, srce s teboj je srečno. O, za večno, Martica. Tvoja sem vsa, vsa ta lepota moja. Vsta moj stas in zraven še jaz. Za tebe in tvoje je vse. Poglej te noge, kako so lepe. Res škoda, da imam samo ti. Oh, Martica moja. Franc Košir je bil po očetovih besedah na veselo plat udarjen. Znal pa je to veselje prenašati tudi na druge, z vsemi, s katerimi se je srečeval. Delil ga je na odrskih deskah, v glasbenih dvoranah, na veselicah, odkrival in naprej dajal ga je tudi prek zabavne glasbe in zimzelenih melodij. V mladosti ga je namreč očaral ameriški trobentar Harry James. Njegovim potem se je morda najbolj približal, ko je bil leta 52 sprejet v radijski plesni orkester, ki je takrat ustvarjal pod taktirko mojstra Adamiča. In prav tu, tam, sta se spoznala z Vilkom Ovsenikom in glasbena cesta je prišla na znano križišče. Odločil se je za Ovsenike. Trobenta Franca Košira je zvenela kot nobena druga. Kako mogočen je bil njen glas, se je slišalo tudi vsako novo leto, ko je s trobento odšel na hrib in zaigral mogočno v dolino. Naznanilo dobrih želja in teka časa je bilo to. Vsako leto. Leta 92 pa tovrstnega novoletnega pozdrava ni bilo več. Kljub temu je Franc Košir ostal zapisan v srcih veselih ljudi. Tistih, ki imajo radi vesele ljudi, dobro glasbo in melodije. Tudi tiste, ki jih je izvabljala njegova trobenta. Za svojega ga imajo tudi gasilci. Solist bo Niko Legat, trobentač, ki se je, povemo, učil tudi pri Koširju in je gasilc izbegen doma. Aha, še tole. Niko bo igral na Koširjevo trobento. Yeah.
Danes je Koširjev dan, ki je v nebesih že svetovno znan. Golica je svetovni hit, kultura naša je zapit. Če Francelj gleda zdaj nas dol, gotov se zdraža že močno, pa tudi jaz nimam več besed. Kakor jaz zdaj vas sklep poslušam, ste pa mojega očeta hudičev šloh poznal. Ker če je bil ket kakšen takle vesel v mize, je bil on siguren zraven pa ta prv. Eno pa ne se sekirat, pejte, pejte sem, no, te še vi, kjer ga na njegov zdrav je spil, no, ja, tako. Kar sem stopte, no. Taka priložnost, nekaj skladbic skupaj, nobene ni bilo treba vmes povedati, pa so mi rekli, ne Jure, ne bo šlo, ne bo šlo, pri Koširju, pri Jožovc, ne boš mogel počivati, kaj šele, da bi vmes malo zadrimo, ki pa, to je bila zdaj leviža okajeni godci, špilali so jo, tamle so bili rahlo, naj mi ne zamerijo, ampak okajeni godci, ja, tako je na takih rečeh, kadar je veselica, je nekje veselje, pri drugih pa slaba volja, ker ni miru, ampak... Potem pride pa plačilo, kako že pravijo, da za vsakega raste palca. Za okajene godce, denimo, pride naslednje jutro, ki je lahko, lahko tudi tako. Preverimo.
vas. Pil je špas. U krčmi s petvince smo pili, pozno se u noć veselili. Vince je šlo u glavo, a to ne spa mačka preganja, zdaj le pa je hudo. Jej, jej, kba teško glasno, kako me vse boli. Pa roke, pa noge, pa vsaka ko za srce i za prestaja di. Popili, pozno se u noć veselili. Vince šlo je u glavo, a danes pa mačka preganja, stejne je pa hudo. Jej, jej, kma teško glaso, kako me vse boli. Pa roke, pa noge, pa vsaka ko za se, saj za Nikita i na mirno! Jej, jej, kma teško kvavo! Ja pa ne sam ti! Ja, kaj moramo, se ne da pomagati, tako je življenje. Tako da se včasih konča zgodba veseljakov. No ja, konča. Tak je njen prehod, nadaljevanje v naslednje poglavje. Tako kot je z našim Avsenikovim zlatim abonmajo. Eden se sklene, drugi začne, tale nocoj posvečen nepozabrenemu humoristu, pevcu, trobentaču, Francu Koširju. Prišel pa je večer skoraj do sklepa. Dokazal je, da imamo Koširja radi in da se ga dobro spominjamo. Nepozaben je bil svojim delom, vedrim pogledom na svet je poskrbel, da je ljub tudi tistim, ki ga niso imeli priložnosti srečati, videti, slišati v živo. Nocoj se je vrnil k Jožovcu in dokazal, da nekatere reči pač ne minejo. Veter spomina je prinesel njegovo pesem. Veter spomina. Ja, veter nosi tudi pesem njegovo. Skladbo, kateri se nam bodo nocoj predstavile, tri torovente ima, se veste, tak naslov. Veter nosi pesem mojo. In nič ne de, če smo jo slišali že v prvem večeru, vemo, da je bil refren Francu Koširju še posebej pri srcu. Njegov je bil, njegov ostaja. Veter, oder je tvoj. Thank you.
draga vesela družba, nocoj je bil v naši družbi Kazanova, deklica za vse, gasilec, lovec, zidar, astronaut, smučar, mis, teta iz Amerike, začetnik fitnesa in še kdo. Vsi v spominih na Franca Koširja, na tistega, ob katerega imenu in priimku se ljudem še danes nariše nasmeh na obrazu. Zato, da bi se čim pogosteje spomnili nanj in se veliko smejali, zato smo prišli skupaj. Vsem bo koristilo, vam, ljudem okoli vas, in pravijo, da tudi zdravstveni blagajni celo. Za pol zdravja smo nocoj dobro poskrbeli. Ob koncu bi še enkrat lahko zavrteli klobuk s postavnimi krajci in zapeli: To je bil en Franc Košir s hribov doma, danes smo se spomnili ga, lepa je ta. Lepa se nam je zdela in še lepše se nam zdi, ker ste bili z nami. Hvala za prijetno družbo vsem glasbenikom, igralcem, humoristom, vam, obiskovalcem in vsem doma, pred radijskimi in televizijskimi sprejemniki. Kaj reči za konec? Kako se posloviti? Z glasbo in zvenečo trobento. Pa besede voditelja? Se ni. No, pardon, saj pogledal bombonton. Aha, tam piše, ob slovesu pod večer se zahvali in vošči lahko noč. Zato vsem hvala lepa in lahko noč.